Ljudje in ljudine, poslušate 206. epizodo 7. sezone podcasta Obod podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, Obod, odstranjeni iz bunkerja in očistili displej, smo Mito Gegić, Servus, Igor Harp Yo. in Aljoša Harlamov, tokrat brez gosta oziroma gostje. Današnja epizoda je torej posvečena seriji Silos, prvima dvema sezonama, ki sta na voljo za ogled na pretočniku Apple+, in sicer se je druga sezona zaključila 17. januarja letos, napovedali pa so tudi že naslednjo, tretjo sezono in četrto, tako da bojo zgleda serijo tudi zaključili tako, kot so si zamislili. Minister za vrtanje in hojo po stopnicah opozarja, epizoda lahko vsebuje kvarnike, zato poslušate na lastno odgovornost. In zdaj malo muske. Benjo. Danes torej delamo Silo oziroma Silos, serijo z 2023 in do 26-27, kakor daleč bo pač trajala. Gre za adaptacijo knjižne serije Silo, zbirke, pravzaprav gre za neke zbirke novel, kratke proze, Wool, Shift in Dust, od 2011 do 2013 so izhajale. Wool, se pravi, imamo v slovenščini pod naslovom Silos, tako da tisti, ki iščete, to je prva knjiga, naslednjih dveh pa niso prevedli. Shame. Drugače je prevedel je Uroš Kalčič, skratka v izdaji Mladinske knjige, tako da si poiščite, če vas slučajno zanima. Če sem jaz prav razumel, je knjiga lahko tudi samostojno branje in drugega, tretjega dela ne rabite, če ne pa si drugi in tretji del umislite, bodi si preko unega prodajalne knjig, ki je ne bomo omenjali, ali pa v tujini, rajši obiščite kakšno bolje založeno knjigarno. Morda imajo pa tudi v konzorciju, zdaj, ko je serija popularna. Mogoče bi mogli omeniti kao Orderly, evo, tega priporočam. Ta dobra knjigarna, ki ni ona ta druga. Jaz zmeraj, ko grem v London, sem v Foylesu, to je ena mojih najljubših knjigarn ever, tako da ljudje, ki ste v Londonu. Howdy. Zakaj howdy? Ne vem. Zato, ker si tujc v Londonu. Okay. Razen, če si z Londona. Sorry, stupid joke. Žanri, ki jih bomo danes obravnavali, so antiutopija oziroma distopija, za tiste, ki imate raje angleški izraz, postapokalipsa, skrivnostnica, vohunska, detektivska, kriminalna serija in pa serija teorije zarote. Med ustvarjalci, poleg avtorja knjižne predloge, ki je Hugh Howey, je kreativni direktor serije Graham Yost, drugače scenarist filmov Speed, Broken Arrow in Hard Rain, za une, ki smo odraščali v 90-ih. Vsi vemo, kateri filmi so to. In pa kreativni direktor serije Justified je bil, ki je žal nismo omenjali pri Westernu, ker noben od nas ni gledal. Ne, ampak je o enakomerni poravnavi pa je to najboljše. Še dobro. In zdaj smo pri obnovi. Skratka, Igor bo povedal, o čem se Silos gre. Ja. Serija se odvija v 144 nadstropnem silosu, ki je bil zgrajen po apokaliptičnem dogodku in v katerem ljudje živijo že več generacij. Podrobnosti glede teh stvari niso znane, tudi ob koncu druge sezone še ne. Zgodba sprva spremlja šerifa in Beckerja in njegovo ženo, na to preklopi pa na novo šerifinjo Juliet, ki je predtem delala v mehanskem oddelku na dnu, torej mehanikov, ki skrbijo za to, da je elektrika in ogrevanje in tako dalje, ne? V kurilnici. Skozi zgodbo se postopoma izrisuje hierarhija silosa, pač neke zarote, ki so znotraj zarot, ki so vtkane v družbeno strukturo in naj bi zagotavljale dolgoživost silosa. In potem v drugi sezoni Juliet pride do sosednjega silosa, ki je zaradi revolucije propadel in tam spozna preživele, medtem pa v njenem silosu vse bolj vre bitka za oblast in za znanje, predvsem za resnico, za informacije. Kdo nam laže, je glavno vprašanje in odgovor je IT-evci, kot vedno.
Ja, kdaj pa je že veljalo, da samo izklopi pa vklopi pa bo vse delalo. Ja, jaz moram reči, da ja, če kaj ta serija pokaže, jaz mislim, da odlično pokaže, da so IT-evci zlo. Tako da, tle se strinjam. Zlo kaj? Nimam kaj dati zlo. Ne, pač Aha, to izhodišče smo pol odklukali. Ja. IT, to je čisto zlo. Ja. Mislijo, da vodijo družbo. Razen, ko jih rabiš, da ti Word popravijo, ali kaj na Windowsi. Ja, skratka, to je to v seriji Rebecca Ferguson, ki je tudi producentka serije. Najbolj se spomnite verjetno z misije Nemogoče, kjer je mogoče umrla. Mogoče pa ne. Ne, je povedala kar v enem intervjuju, da je umrla, ker je bil premali lik in je preveč dela v tem, da se snemajo ti filmi in ona bi reč delala Silos. No, je pa se pustila odpeljati v Benetke in tam umreti. To je tudi v redu. Drugače pa se spomnimo, oziroma predvsem Mito, ki je večkrat izpostavil takrat v Dr. Sleep. Yes. Ja, v Dr. Sleep, ok. Drugače pa Rashida Jones je ta prva lik in me je zelo presenetilo, ker umre zelo hitro. Ja. Je tudi David Oyelowo, je človek, ki je igral Martina Luthera Kinga na zadnje v odličnem filmu. In tudi pač ona dva takoj gresta in si what the fuck. Ne? Meni je bilo pač čist začetek, jaz sem vedel, da je to Rebecca Ferguson, in njene prvi epizodi sploh ni do zadnje scene. Je v bistvu zelo dobra vaba za zasedbo v prvi sezoni, ker je ena par težko kategornikov noter. No, skratka, dajmo prvo najprej en krog tega, kako nam je bila serija všeč in začne Mito, ker je on, mislim, da si ti zdaj prvi pogledal tole serijo. Ne, jaz sem z Igorom isto. No, skratka, dajta vidva začeti. Mislim, da je Silos zelo dober sci-fi, še posebej zato, kako nastavlja pa kako svet zgradi. Pri zapletu ima mogoče ene par spotikov, ampak v nekem grand planu, pa feelingu, pa vibu, ki ga je ta Appleova produkcija naredila, je pa zelo fina zadeva, vse meni. No? Prva sezona bolj kot druga, ampak mislim, da se tale koncept mystery boxa oziroma skrivnostnice, mi temu prevajamo, če se ne motim, kar ok obrestuje. Tudi v drugi sezoni, čeprav tam je mogoče strukturni problem, ker je zgodba razdeljena na dva dela in se ne poveže najbolj, pa feeling imam, da mogoče 1-3 dele preveč v drugi sezoni za narativ. V smislu tega pa, kako te pa zaplet pelje naprej, pa mislim, da je čisto ok, v prvi sicer boljše kot drugi, ko sem že omenil, in da zelo dobro zastavljena zadeva. No? Ok, Igor. Ja, jaz se povsem strinjam s tem, zelo všeč mi je bilo, sem pa mnenja glih to, da bi lahko celo to zgodbo revolucije in tega, kako ona počasi se spoprijateljuje z likom Steva Zena, ki bo je Han Solo imel nekaj da bi tisti teaser minutni na koncu, par minutni, ki je čist na koncu, lahko malo bolj organsko not vpeljali ali pa kar zadnji del temu posvetili. Ne? To bi se mi zdel zanimiv prijem, ampak dejansko kljub temu, da pač vidimo mi, ki ful stvari gledamo, probleme v tem, je produkcijsko in igralsko toliko dobro narejeno, da te v končni fazi ne moti, da se toliko časa ukvarjajo z tem. In tudi recimo ta dva iz Mechanic vodja revolucije, tako imaš cel tale vibe will they, won't they, ne? In ti je jasno, da te get a room guys že pol sezone, ampak je vseeno v redu deluje znotraj tega, čeprav je pravzaprav nepotrebno. Ne? Veš kaj, niste bila sanctioned, pa ne morete. Ja. Okay. Kaj pa ti? Ti si jo pa zdaj nazadnje pogledal, ne? Ja, jaz sem bila kompleto. Jaz sem jo pač pogledal bolj manj na mah, razen drugo sezono sem mal razdelil, ker smo pol zamaknili snemanje, pa se mi ni toliko mudilo. Tako, jaz pa priznam, da sem precej razdeljen. Meni produkcija se mi zdi izjemna, tudi igra večinoma izjemna, razen nam je Common strašno na živce. To si vsi delimo. Ne znaj igrati. Ne. Pa tudi ne vem, nekdo bi mu lahko povedal, da ta Brooklyn accent ne deluje dobro, ko si pod zemljo. Skratka, odkoderkoli pač je, Common, zdaj ne vem, a si West Side ali East Side, ne spomnim se, ampak... His side. Igra, produkcija, vse super, motijo me pa pač neke, ne vem, gradnja sveta mi je zanimiva, ampak oboje in predvidljiva, klišejska in zmedena, nelogična.
Pa tudi dosti je bilo pač teh nekih lukenj, na silo narejenih zapletov. Predvsem to me moti, ker mislim, da serija, posebej v drugi sezoni, se to zdaj zelo opazi. Dostkrat teče v prazno in dostkrat zaplete, ki jih uvaja, so na silo uvedeni in ne vodijo nikamor in potem ni nobenih posledic, nič se noben ne nauči. In pač v drugi sezoni smo to najbolj videli, zato ker res ona tam, mislim, da je 3 dele v drugem silusu, pa se ne spremeni nič, to ničesar ne pride, nič se ne dogaja v resnici. Imaš tole Mali princ, lisica in scena, ne, približevanje lisici, ampak to ne rabiš 3 epizode za to, ne? Yes, se strinjam. Ne, tam je kar, v drugi sezoni je kar precej tega sala, no, ki bi se ga dalo odrezati. Ja, ampak je pa tako, kot Igor rekel, so pa dobri igralci, pač tle pa res, razen Komona, pač stvari delujejo in pač ni tako grozno, se mi zdi, ne? Najbolj mimo stvar se mi je zdela glih v enih zadnjih delov, ko pride tale namestnik IT-ja oziroma namestnik župana ali kakorkoli je ta novi, do tega podzemnega dela in pol tam rečejo, jaz mislim, da je ta voda ful plitka, pa da je tam en rov, ne? Ne, nič ni takega. In pol se on spusti, ona niti ne počaka, pa kar gre takoj proč in on pol vidi tisti rov takoj in ko pride do rova, vidi gor tam, kjer je prej stal, brez problema. Tako da posledično od tam gori bi pogledal malo boljš, po svetu z neko lučjo, preko, glej, tu je ta rov. Ne, mene je bolj zmotilo v tej sceni, nekako razumem, da imaš strah pred vodo, nobene zna plavati, ne vejo, kaj je na dnu. I get it, ignoranca je, kako je že rekel on agent, oziroma v Matrici, je bliz, blagostanje. Nizko. Bolj noro mi je, da on najde lojtro. A tega pa noben ni videl, razumeš? To mi je bolj noro, ampak strinjam se z Aljošom, v bistvu precej, ena par zadev je res tako očitno malo nerodno spisanih, pa ne vem, je to del knjige, literarne predloge, ne, ali je to stvar zapleta, ki ga skušajo tle noter. Predvsem v prvi sezoni je gosto, v drugi manj gosto, ne, narejeno, pa tudi v drugi bolj karakterizacija trpi, ker v bistvu, da se Juliet v drugi sezoni po, rečemo temu, mesijanski odpravi v neznano, v neko toksično okolje, potem takoj spomni, jaz nisem iskalka resnice, jaz sem vodja neke revolucije oziroma rešiteljca mojega silusa. In to je bilo tako hipno, da me malo zmotilo. No? Ja. Tudi je malo ta, tisto, kar je zelo zanimivo, sicer se dela zanimiv vibe, ampak je malo tako nenavadno, da recimo vsi imajo občutek, da je družba tako zlahka kontrolirana na vedno isti način. Se pravi, ona pride v drugi silus, vidi, tam se je zgodilo to pa to in zdaj se bo točno isto zgodilo v mojem silusu in jaz moram nazaj. Pri čemer mi je najbolj smešno, da ful se jim mudi nazaj, ampak potem v zadnji epizodi, kar nekaj se ustavi vse skupaj, nekaj se še pogovarjajo, prepirajo in se tako. A nisi tako 5 minut nazaj, se ti je strašno mudilo, zdaj si pa vzela cajt. Zdaj pa se še poslavlja od njega, dajmo še ne vem. Tu sem razumel nek vibe, kot moram rešiti tudi ta silus. Recimo. Meni se zdi, da serija ima full hud konceptualen zanos, oziroma rečemo temu zanos. No? Podlago, kjer je pač veš ta sci-fi fora, ideja je bolj pomembna kot izvedba. No? Se mi zdi, da tukaj mogoče pri silusu se malo to še lovi. No? Ne vem, kako bo izpeljalo do konca, do 4., ampak prav ta nastavek, ta ideja, ki je sicer poznana, bomo mogoče par primerjav noter vrgli, se mi zdi vedno zanimivo čtivo, no, za ZF. Pa kaj misliš, kateri vidik? Torej, ena stvar je platonizem, Platonova jama, iskanje resnice, pa hierarhija nadzora, kdo je... Ok, to si za 4 štev. Ja, lahko še mečem, to je vse del tega, ne? Ampak veš, to poznamo pri Matrici, pri Dark Cityju, pa pri še enih Alter Carbonu, naprimer, kjer so ti koncepti malo skupaj zmešani na različne mikse, ampak v osnovi je pa to. Ne. Tu sem videl takoj podobnosti. Zdaj pa, meni se zdi ok izpeljano. Razumem pa, da zaplet, ta krimič del ali pa skrivnostnica mogoče ni tako uspešna, je pa ravno dovolj, da te vleče naprej. Ne? Je pa tako nastavljeno, narejeno, da te vleče naprej. Predvsem v prvi sezoni. Ne? No, pa menim, da je casting je zelo prebrisano, ker kot ti Rešida pa Ojelevo v prvem delu gresta proč, misliš, ok, se Tim Robbins je tudi samo tak not, ne? Oziroma mu vseeno ne polagaš toliko pozornosti, kot bi mu, zato ker je Tim Robbins, ne? Ampak pol se izkaže obvisli, da je on bad guy. Ne? Kar
In mislim, da ga super zgradi. Ja, Tim Robbins je izjemen. Ja, sej, to je tisto. Mogoče gremo najprej po vrsti. Najprej, da bomo pol recimo ZFJ se polotili, dajmo najprej pogledati to stališča antiutopije oziroma distopije. Ne? To je zdaj, to recimo je zelo zanimiv vidik, ne? Ker tako, kot si mi to rekel, celo Platonovo tlino imajo nekateri za prvo proto-distopijo oziroma poskus celo kako iz antiutopije iti v utopijo, na nek način. Ne? In se mi zdi zelo zanimivo, ker lastnost distopije je vedno bila takrat, ko so jo resno jemali, ne, oziroma utopije najprej, ne, ko so jo resno jemali, so pisali protosociologi, kako bi človek rekel, misleci v družbi, so pisali svoje idealne družbe, kako bi izgledala idealna družba in ponavadi je bil ta koncept vedno zaprt sistem, se pravi otok. Vedno so se, najlažje je bilo otok, vem, da je tudi se pravi Murova utopija, mislim, da je otok. In tudi antiutopija je seveda to zelo ponavad poskušala imitirati, ne? In je tudi ponavad zaprt sistem. Tle imamo silo, skratka, pod zemljo je odrezano celega sveta, svet kaže samo en displej, ki mu ne veš, mu lahko zaupaš ali ne, kaj to je. Ljudje v resnici niti ne vejo, zbrisali se jim spomin, skratka ne spomnijo se preteklosti oziroma življenja zunaj, kako bomo temu rekli. Oziroma, oni ga seveda niso doživeli, to je zdaj nekaj generacij pozneje. Ne? Ampak kot zadnja scena, da vedeti, a je res nekaj generacij. Jaz mislim, da je 300 nekaj let. Ne? Ja, misliš, ne? Ampak a je nujno, da je, ne? Pravzaprav ni. No, to ne vem. To je vprašanje, tle bo ZF element prišel noter, ampak tisto, kar mi je pač zanimivo, je to, da smo res zdaj v kratkem času dobili kar nekaj zelo podobnih. Recimo ta serija je res zelo podobna Falloutu, ne? Po drugi strani mene po produkciji oziroma po izgledu Silosa spomni na Matrico, na ljudi Zion, skratka na zioniste. Ampak tudi seveda v tem rastafarijanskem smislu je to nekaj. Imaš prav, več plišev. Novo medno kraj. In pa seveda ima podobo, kot ima že, pač te ima seveda podobo Foucaultjevega panoptikuma, ne? Skratka na nek način nekdo, ta popolna neka družba nadzora, ki seveda lažje nadzoruje, tako čeprav sem nekje spregledal, koliko si rekel, da je nadstropi? 144. Yes. Okay, to je res velik štenk. Ja. Taki pravi Slovenci so, ko hodijo na hribe. Ja. Mislim, oni imajo nič na kolena na koncu nosači. Ja, pa mal je ta neka, meni je ful lepa metafora tega, da so stopnice seveda vijačnica, ne DNK, in da je to v resnici ohranjanje človeštva, pač neka spomin na človeštvo v resnici, ne? Čeprav ironično nimajo spomina na človeštvo, ne? Ampak kot nek ohranjanje civilizacije narejeno. Ja, zato pa mogoče samo ena vijačnica. Aha, ne popolna. Imaš prav, ja. Skratka, imamo to družbo nadzora, kako skratka funkcionira. Jaz sem imel recimo tu največ, imam težav s to zgodbo, kako ta družba nadzora funkcionira. Skratka, IT-ovci so neka, recimo, da so elita, IT-ovci, pol imaš te šerife in ta višji sloj, ki živi vseeno mogoče malo bolj. Pa še judiciary. Tako, pravdniki, bomo temu rekli. Ja, so rangerji, ki so potem pod nadzorom sodstva, pol imaš pa v bistvu stratifikacijo po levelih. Malo imaš teh korporativne, ne? Imaš nabavo. Imaš manufakturo, obrtnike, poljedelce, nosače. In mehanike, ne? Ki so zelo važni. Inženirje, ki so pa tisti, celo en prizor je noter, ki sem prav pričakoval, da bo... Malo so šli drugam, ampak ker sta na balkonu, mislim, da županja in Tim Robbins, se pravi županja in bodoči župan, ki se pogovarjata pač o Silosu, je res ful spominja na prizor v Zionu, v Matrici, ko on sprašuje, kaj nas ohranja žive mašine. Tako se mi je zdelo tako. Zelo zanimivo, ker tudi tukaj seveda ohranja, pri življenju jih ohranja najspodnji del in z tega vidika je to zgradba družbe, ne, ki je zelo očitno pokazano, kako oni spodaj živijo in kako oni zgoraj. Ne. In pa vso znanje, spomin na zunanjost je skratka presekan, zato ker zgodila se je kao neka revolucija. Zdaj seveda oblast trdi, da so revolucionarji požgali vse knjige, vse znanje,
uničili vse to. Ja, oblast ampak pravi temu upor. Ne? tako pravi temu upor, ampak to zelo hitro seveda kužimo, da to ni res. Ne? Posebej, ker vidimo ves čas, jaz mislim, da serija ne skriva, da ta zgornji sloj ima relikte, skratka, ki so drugače prepovedani. Sicer jih imajo tudi spodaj, jih skrivajo in se preprodajajo, ampak oni jih pa prosto imajo tako v dnevnih sobah, tu pa tam vidiš kakšno reč, ki je vidiš, da drugi nimajo. Ne? Ja, ampak zgolj redki nosilci oblasti. V bistvu imaš potem ta glavno sodnico Meadowsovo, pa šefa IT-ja / župana, ki se zavedata, da pač da ima ta relikte. Ampak ona je bila, bolj se izkaže, da je bila ona njegov senca, bomo rekli pri tem, torej na bivša vajenka, hvala Igor, ki je imela dostop do informacij. Bolj se mi zdi tako, ki si vprašal, kako nadzoruje to, nadzoruje z dostopom do informacij. Je v bistvu grozno zatirana družba v smislu, kaj se filtrira, kaj se dostavlja, kaj se podučuje, kaj se prenaša. In v Silusu 17, kjer je Solo, kamor gre potem Juliet, pa v Silusu 16, kjer se odvija glavna zgodba, se oboje pokaže, da so to glavni nosilci, vedo, kaj je bilo, vedo, kaj je znanje, imajo dostop do njega, imajo dostop do knjižnice, imajo dostop do nekega... Čakaj, ampak a res vedo? Jaz mislim, da... Ne vsega. Ja, ne vsega, bom citiral velikega filozofa Qui-Gon Jinna, there's always a bigger fish. Zato, ker kot se pol izkaže, tudi šef IT-ja ima nekoga nad sabo. Ja, tako da ne vejo vsega. Vejo pa ravno dovolj, da ohranijo, torej njihova naloga je ohraniti silo pri življenju. Teh 10,000 dušic pod zemljo, da ohranijo pri življenju. Ja, pri čemer sledijo skratka knjigi. Kako se že reče, kodeksu, ki ga imajo. Ampak kaj je ta glas, ki ga zaslišimo, ta, ki je nad vsemi, ki vse nekako opazuje, a je to nek AI? Ja, jaz sem tako razumel, glas je predvsem mehaničen, če ga greš poslušati za nazaj. Tako da ja, jaz mislim, da je to nekaj. Lahko bi tudi bil fake AI, tako čarovnik iz Oza. Za zdaj ne moram vedeti. Mislim, meni se samo zdi po tem, kako je bil posnet, kako je bil v produkciji prikazan, da je to nek računalnik, ki izbira, govori, zaznava in to. Ja, in tukaj smo pri tem ZF momentu, ker recimo mene ponovadi moti, ker distopijo zelo hitro porivajo v znanstveno fantastiko. Distopija ni znanstveno fantastična, če nima nobene neke tehnološke inovacije, ki bi vplivala na zgodbo, na temo, na to. Tukaj relativno do pojava AI skoraj da nimamo. Razen ta bolj znanstveno nek tehnološki moment je, ker so jim očitno dajali neki vodo oziroma imajo nek princip pozabe. Ja, za katerega ne vemo točno, kako funkcionira. Če sploh funkcionira, ja, pri čemer tudi ne vemo in ravno zaradi tega pač je Igor, kar je postavil vprašanje, zanimivo, ali je res toliko časa minilo, ker dejansko s tem bi se dalo manipulirati, da je seveda to mogoče generacija nazaj, mogoče je pa pač tukaj to vprašanje. Eno stvar sem še hotel reči, omejevanje, zelo si dobro povedal, omejevanje je tudi, zato sem Foucaulta vmes omenil, tudi biopolitično, ker omejuje tudi, kdo sme se reproducirati. Oni imajo skratka tiste sumljive, oziroma če sem prav razumel, potomce upornikov, skušajo, oziroma te neke, ki so včasih, ki so tako, ki so bili neki pač povezani z njimi. Ne pridi pravi za oblast. Ja, ki so bili neka združba, neka organizacija tam vmes, njim skratka ginekolog v resnici ne odstrani te neke notranje kontracepcije, ki izgleda kot en čip. Skratka, en čip, ki ga ima v roko vgrajen, ampak tu se mi je zdela tudi zelo šibka točka, ne samo en zdravnik je, basically. Ja, on ima sicer neke vajence, pa potem še razbira neke te zeliščarke, rečemo te babice. No? Ja, ampak tu definitivno glede na to, koliko je družba zgrajena, pa na 10,000 ljudi en zdravnik je zelo v Ljubljani, bi rekli, da je to malo. Ja, jaz nisto zaznal, pa sem mislil si mogoče v knjigi to malo bolj razdelal na tleso, pa zaradi časa mogoče malo reducirali, pa poenotili, kar bi bila norost. Zdaj, v bistvu, koliko deluje vse to skupaj, ta družba nadzora, deluje na optimizaciji preživetja.
Mogoče tale biopolitika, ki se preko kontracepcije izraža, tukaj je ravno deluje na površju, kot moramo ugotoviti, da imamo dovolj hrane za vse. Na površju, mogoče je to zgodba, ki si jo govorijo, pač predvsem nižjim slojem, mogoče, ali nižjim kastam, kakorkoli bomo temu rekli. Nad stropjem. Nad stropjem, ali pa. Ja, rečemo temu tako. Mislim, da pač sci-fi element se tukaj pojavi skozi dva produkcijska vidika. En je ta brutalizem sila, pa vem, da to ni v knjigi, to sem naravno danes poslušal na enem YouTubeu, da v knjigi je to vse iz železa, kjer je tale tifusna fora, mislim, da je eno dvajo napisal, bistveno bolj izražena, kao, da so žvrezo pa umrl, zato ker ni antibiotikov ali kakorkoli. Medtem ko v produkciji so pa potem, ko so začeli izrisovati neke zadeve, se bolj obesili na vzhodnoevropski brutalizem, ki imaš dodatne potem poudarke ali pa vsaj sopomenke z totalitarizmom pa družbo nadzora. Pa še to se potem prelomi, ko v prvi sezoni vidiš Simsa, ki prvič stopi v to nadzorno sobo, kjer so pa potem kar naenkrat kamere. In se v bistvu kao ta soba z monitorji, z računalniki, z diski, ne vem čemu, še zelo dobro kontrastira z nekim retrofuturizmom, ki je tam upeljan noter. Vse te sobe, produkcija, set design je narejen kot neki iz 50-ih. Zato je ta Fallout primerjava zelo poštena, zelo točna. Pa dobro je pokazano potem tudi, da v bistvu vse ni ok. Da je v bistvu ta čast Lele, ki je prikazan, ki je posredovan, ki je naučen, mogoče malo drugačen. Ja, pa še eno dejstvo je, da pač IT zadeve iz, tu bi rekli, da zgodnjih 90-ih, so bile narejene, da delujejo, ne pa zato, da bojo crknile, ko je konc garancijskega obdobja. Tako da je ful bolj realistično. A to Disney, ne vem, Samsung ali Apple. Ti imaš Apple, ja, ok. Ja, ampak je pa, mislim, res se opazi ta razlika, in tam se res zaveš, da je ta čas, ki ga vzdržuje silos, lažen, da v resnici je obstajala neka preteklost, ki je izgledala bolj prihodnost. Skratka, tako taka ena zanimiva vrnitev v neko, tako kot si rekel, pač ta retrofuturizem, vrnitev v neko nasilno preteklost, ki točno vajba z tem, ravno z družbo nadzora in tem, čeprav je smešno, neke družbo nadzora seveda poganja ravno ta lepi del, seveda. Ne ta temen. Ta temen, ta mehanski ta mehanski del. Ja, to se mi tudi meni zdelo zanimivo, pri čemer je tudi imamo zelo zanimivo metaforo, ker je glavna junakinja zdaj inženirka, se pravi, inženirji so oni, ki popravljajo stvari in ona dobi pač pol vlogo šerifinje, kjer tudi skuša nekako delovati na to, da skuša popraviti, videti, kje je kaj narobe in tam popraviti nekako stvari. In zdaj imamo pač to metaforo, ki se Žiga Turk gotovo veseli, da so pač inženirji, ne samo inženirji mehanika, ampak tudi človeških duš. To pa je zelo Lajbah že. Ja. Taka komunjarska zadeva. Vse skupaj. To sem želel... druga stvar, ki je pa ta tema, ki pa jaz mislim, da zaradi tega, ker je malo razlike s Falloutom, kjer v Falloutu že v prvi sezoni ta lik zelo hitro pride iz silosa in zelo hitro ugotovimo, da je pač laž, da zunaj se ne da preživeti in tako. Tukaj pa ne vemo čisto dobro, mislim, ta del mi je bil pa zelo všeč, je ta twist, v katerem ti najprej misliš, zelo preprosto, resnico ne lažejo jim, zunaj je vse, ok, ti ljudje so nek kult, ne vem kaj, display pač kaže postapokaliptično pokrajino, v resnici je pa zunaj sonček in ne vem kaj. In ovce se pasejo. Tako, in ovce se pasejo in ptički letajo in tako. In Windows screen se. Ja, in potem je twist seveda ravno ta, da ni res, da display kaže pravzaprav resnico, zunaj je absolutno puščava in da liki seveda ne pridejo ven, pri čemer je ta problem, ti si omenil Platonovo votlino, problem Platonove votline je zelo sodoben problem, ker se mi tudi zdaj vprašujemo posebej z prisotnostjo umetne inteligence, trenutno to, kar tudi Anže na tehnični podpori, tehnični podpori podcastu, zelo opozarja, da trenutno smo res stopili v fazo, kjer zdaj lahko umetna inteligenca producira tudi videe in ne vemo več, kaj je res in kaj ne. In tukaj imamo točno to zankanje. Imamo zaprto družbo,
ki ne ve, kaj je res. In najbolj se mi zdi zanimivo, da tudi mi zdaj zaenkrat še ne vemo čisto dobro, kaj je. No, neke predstave že imamo več, ker smo pač videli njo, ki je stopila ven, ampak v resnici ne vemo zakaj ta družba nadzora, kaj hoče, kaj je pač endpoint, razen ohraniti življenje v silosu, ker je do neke mere ni zlovešče. Skratka, ni v smislu prikrivajo jim resnico, ker je zunaj boljš, ampak jim prikriva resnico zato, da bi jih ohranili v silosu. Ja, In to se mi zdi zanimiv moment, ker kljub temu, da jaz absolutno nisem podpornik tega lažemo nekomu, pač dajmo mu povedati resnico, vedno mislim, da je resnica pač nekako tako, jaz sem iskalec resnice. Hvala. To bomo citirali še. Ampak se mi pa zdi, ja, da pa tukaj pač gre za to, ne, kar tudi vidimo, ne, da skušajo na nek način ohraniti družbo pri življenju, ne, ker obstaja pač ta revolucija, cilj prejšnje revolucije, zdaj, če jim je verjet, je bil odprimo silos, gremo ven. Ja. Ampak resnica je, da ven ne moreš. Ne? Ja, kar pokaže drug silos. Ne? Tako, kar pokaže drug silos. Skratka, tukaj gre za neko družbo nadzora, ki recimo, da vsaj človeški del zaenkrat, kolikor vemo, deluje res v dobro ljudi, kljub temu, da dela to na način družbe nadzora. Ja, no. Ja, ampak če smem samo tukaj, se pa pol pokaže razlika med županom pa sodnico. Ja, zato, ker on bo šel birokratsko po protokolu, tako IT-ovci pač, medtem ko ona ima pa ideje, da je treba k stvarem drugače pristopiti. Tudi zato, ker ona ve več stvari kot on, ampak on je povsem nefleksibilen in kljub temu, da mu ona dokaže, da ima prav, da ne sme po istih postopkih in on dejansko ubije in zato, da bi ampak glih tu me zanima, Igor, ker si to zanimivo povedal, a ona res ve več od njega, ker ona hoče ven. Ja, ampak ona je prišla do dol. Ona je bila drugi človek od 3, ki so prišli do AI-ja. To je res. To je to, kar ona ve več. Ravno zaradi tega mi je zanimivo, ker ona hoče ven. Ne? Ona hoče ven in jaz ne vem, če ona ve, kaj je zunaj v resnici. Ne, jaz mislim, da ona ne ve, kaj je zunaj, ve pa, da obstaja AI, česar se on ne zaveda. Na koncu se mi zdi. Ja. Takrat se zaveš. Ja, komu Kyle ali kaj že pove. Ja, Kyle mu nekaj pove. Nekaj, kar ga tako spravi v živce, da če ide ven na luft. Ja, in isto je, kot je ona bila prej. Kyle pa hoče samo hangati z mamo še, ker ve, da je to. Ja. Lepo. Vsi ćemo hangati z mamo. Čaj, kaj je bilo za vprašanje? Družba nadzora, ki pa dela v dobro družbe, recimo. Ja, se to je v bistvu za zgodbo, za narativ ali pa za konflikt je to super zadeva. V bistvu posameznik, ki želi vedeti resnico, ker je pač to, recimo, zelo človeško, ker smo radovedna bitja. Hashtag Star Trek. For no apparent reason. Zato, ker lahko. Po drugi strani pa pač rečemo temu, zlobci, ki vedo, da bomo si domišljajo, da bomo zgolj tako preživeli, če nam se prikrivajo določene zadeve, ker oni vedo bolje od nas. Recimo, hashtag Section 31. Ne, not really. Hashtag Altman, recimo. Niste gledali, se nije veze, OpenAI, Altman. Jaz sem zdaj pomislil na režiserja. Ne, mislim na Twitteru. Hiter segway na Twitteru je imel kao ta veliki IT-evec neki komentar, da bo AI pa sodobna družba morala spremeniti socialno pogodbo med različnimi sloji, kako se bo to vplivalo, in prvi odziv je bil seveda, jebi se, kdo si ti sploh, da nam boš to govoril, ampak mislim, da je to precej sajlo stvar. Te pa ne veš, kje si ostal? Popolnoma. Ker tak je pač pri tangentah. Ampak hotel si pa pač povedati, govoriti o tem, da tukaj je zanimivo za konflikt, je to seveda zanimivo, da oboji delajo nekaj, kar verjamejo, da je prav ali pa dobro. To tudi jaz mislim, da je to pač tista. Dobro, seveda, zdaj višji sloj ima tudi neke perke tega, da pač ve resnico in da je tam, ker si pač lahko prikraja zakone, lahko te relikte, ki so prepovedani spodaj, oni uporabljajo. Vsi, veš, govoriš v množini. Govorim o onih 3 notar, pač skratka o Robinsu, Commonu pa sodnici, ki pa ne vem. Pa še Common.
A veš, še Common nima dostopa do tega, sicer lovi Common, Sims, ampak on nima doma nič od tega. Tudi, mislim, da mu je prepovedano se uživati te relikte, kakorkoli bomo temu rekli. Zgolj Meadowsova pa Tim Robbins oziroma župan imata dostop do tega, ker sta bila deležna znanja z nekega privilegija. Pa potem Kyle. Ja, pa Kyle, ja. Tanja Moody je drugače sodnica Meadows. Kyle je pa Avi Nash, ki smo ga tudi že marsikje. Walking Dead. Walking Dead. Jaz sem to danes slišal, da bi on naj bil v prvi sezoni Walking Dead. Ja, on je bil v Walking Dead. Mislim, da ne v prvi sezoni, ampak je pa bil, ja. Ok, mene zanima, ti si, ko smo se pogovarjali na chatu, si v bistvu zelo zadržan pri temu krimič zapletu. Mislim, veš kaj, motla me več čas ta totalna nejasnost med tem, kako družba nadzora deluje, ne da bi bila opažena kot družba nadzora. Mislim, malo je to, najprej ne veš, kdo je Sims in deluje kot nek človek iz ozadja. Gestapo. Ja, hkrati pa bolj kot serija napreduje, veš, da vsi vejo, kdo je on in da ga celo nekdo reče, da straši otroke pred njim, da jih bo odnesel, če ne vem kaj. In si sam tako, ok, zdaj, a je on skrivna policija, ali vsi vejo, da je skrivna policija? Meni pri tem komentarju ki mi je tako jasno da vsi vedo, zakaj je, ker vsi vemo, da tajna policija obstaja in da če vsi sprejmemo to pogodbo, da so tlele tile kekci javni ali skriti, zato da preživimo in potem to požiramo. Ja, ampak ker vseeno je strahovlada. Ja, ampak on fejka kot janitor, on fejka kot hišnik. Samo na začetku, se vsi vejo, zakaj se gre. Sej, ampak mislim, totalno nepotrebno je, plus to, ful je zelo zanimivih čudnih idej, recimo, ne vem. Juliet na neki točki najde kamero in seveda ne ve, kaj je. Najde pač to kamero, ki jo je našel pač njen bivši fant, oziroma na katero se je pol posnel, ampak ko odkrije prvo kamero, ki je za špeglom, takoj ve, kaj je in ve, da jo preko nje gledajo. Kako? Noben ne ve, zakaj. In tudi prvič uporabi besedo kamera. Čeprav do takrat ni in ne veš, kako je zvedla in kako je prišla do tega. Čeprav pri Walkerjevi, tu tam zdaj interveniral, pri Walkerjevi njeni surogatni mami v inženiringu, je kamera precej očitna kao nastavljena nad vrati. Ja. Je od tam mogoče, da bi ona vedela, kaj je to? Ne, ker tudi jaz mislim, da nihče ne ve, da je tisto kamera. Ravno to je pač ampak Walkerjeva je ve, kaj je, ona je odrezala to. Walkerjeva, ja. Ampak Juliet na neki točki ne ve, kaj je kamera, šele potem začne nenadoma govoriti o kameri. Nikjer vmes ni pojasnjeno, kako je zvedla za koncept kamere in ideje. Čeprav imajo displej, ki jim kaže zunanjost, kar pomeni, da nek koncept kamere morajo imeti. Ja, vsi vejo, da grejo spucati ven kamero. Ja, sej. Mislim, meni ni za lase prevlečeno, da bi ona vedela javni koncept kamere, pa skrivni koncept kamere. A štekaš? Zdaj ne rabim imeti tega posnetega. Razumem pa, kaj govori. Seveda, mene, to res me je zmotilo. Krati to, da oni imajo kamere posod, ampak od tistega trenutka, ko ona ve, kaj je kamera, se jim nenadoma lahko neverjetno izogiba, čeprav predtem jih pa ni nikjer opazila, pač so na hodnikih, so posod in nenadoma je več nikjer ne dobijo na kamero. Zato, ker mislim, da če mene vprašaš, mislim, da jo je zgrozilo vdor v zasebnost, ker vseeno je pa mislila, da ta nadzor obstaja zgolj na, rečemo temu, stopnišču. No? Ja, to bi si tudi jaz mislil, ampak skratka... Okay, kako ona potem se izogne vsem kameram, to je totalno, mislim, ni logično. Tudi je tako, odkot, če obstaja družba nadzor, če mi vemo, da je tam nek gestapo, da je nek popoln nadzor, odkot tebi ideja, da boš ti kot šerif lahko se proti temu boril na legalističen, legalen način po nekem kodeksu, še posebej ona, ki sploh kodeksa ni prebrala in tako naprej. Teh diskrepancije je preveč. Ampak to pa mislim, da dostkrat v zgodovini totalitarnih režimov so dostkrat ljudje imeli idejo, da je to doable. Sploh, če so bolj inženirsko pač fix the problem in se lotiš problema rešiti glede na to, kako sistem deluje. Ampak glede na to, kako veš. Ja, ampak sredi Tretjega rajha ni bilo nobene tožbe proti Hitlerju in nacizmu, ker so vsi vedeli, da to nima nobenega smisla. Vseeno ne moreš primerjati tega s Tretjim rajhom. Ja, lahko. Lahko, he just did it. Ne, dobro. Ne, mislim, vseeno imaš črnce. Okay. Ne, sej nisem hotel pač zdaj ta primerjava s Hitlerom je res tu nepotrebna, ampak hotel sem sam ilustrirati v tem, da
če je ta gestapo in vsi vejo, da je. Meni je bilo zanimivo do tistega trenutka, ko sem mislil, da ljudje ne vejo, kdo je Simps, pa kaj počne, in da je ta družba nadzora res totalno skrita. Takrat bi si jaz predstavljal, da ti kot šerif misliš, da imaš nadzor, pa ga nimaš. Jaz mislim, da je to dost bližje, pač imaš ene, to je to, da on ledermantel nosi, da kaže na asociira na gestapo, ampak v bistvu je dost bližje corporate security. Jaz sem pa bolj na vzhodni Nemčiji, ali pa rečemo tudi, rečemo Jugoslaviji. Obviously. Vemo, da so bili, da si imel SDV, pa UDBA, whatever, pač je bilo še, pa si imel miličnike, ne? Pač tu vidim to primerjavo, ne? Pa se namen ni pretvarjal, da je to zdaj, mi smo pa ful demokratični, neki shit, ne? Ja, sem miličniki so vedeli, kaj lahko, pa kaj ne. Ja, ampak lahko se je tudi postavil proti, pa se tudi ta nov šerif, ki potem prevzame za Juliet, on je prišel iz strani, rečemo temu, za UDBE, ne? Oziroma pravdne policije, ve, da so njega učili, drž se kodeksa, verjame v to, ampak je bil zaslepljen, ker ni imel dostopa do pravega znanja, do resnice in tako naprej. Ne? Ampak veš, ful je miks, vse te čisto razumem. Kako to funkcionira? Ne znam si predstavljati, kako to funkcionira. On je tam vodja pravdne in krati vsake toliko cajta zgine nekam in pride nazaj in reče, pometal sem stopnišče. Poznam informacije, on je tam nekaj izdal, ne vem. Kako si prišel do informacij? Mislim, nič ni treba dokazati, kako pravo deluje sodišče. Mislim, obviously pri tajni policiji ne rabiš dokazov, no to zdaj pa res malo naivn. No sej, ampak če on tajna policija hkrati pa vodja pravdne teh enforcerjev, to dvoje ne gre dobro skupaj, ne? A razumeš? On more zapravdno, on more dokazati. Sodnica verjame v neko pravo, verjame v kodeks. Če tale šerif ta nov verjame v kodeks, potem kodeks mora nekaj povedati in se ga na neki ravni držijo. Pole razložijo, da sodnica je itak prazen job, zato ga tudi on dobi in ti enforcerji so dejansko podaljšek. Seveda, ampak prazen job mora simbolno delovati. Ja, se deluje, za rajo dela. Ja, očitno ne. Če ti nimaš sodišča in nimaš prava in nimaš sodnega postopka, potem ne deluje. Ja, če sodni postopek dela za zaprtimi vrati, razumeš? Ravno zaradi tega ne more delovati. Ja, zato ker folk se prepušča iluziji, da pač imaš kao razsvetljenca tamle, ki bo nekako delal. Taka družba bi propadla v 5 minutah. Ja, to pa je fantasy tole, ne se ne pozabi. Mislim, absolutno, jaz mislim, da tudi jaz verjamem, da tudi pri nas se včasih zdi, da pravo je prazno ampak deluje ravno na ta način, zato ker ima postopke, ker si jih vidimo, ker načeloma obstaja nek pravni red in ga ti vidiš in poznaš in zaradi tega imaš ti občutek, da pravo deluje. Iluzija. Tudi če na koncu sodnik pride ven, kljub temu, da so oni vse dokazali, pa reče, ne, tako, imaš ti še vedno občutek, da pravo deluje, zato pa imamo protestnike pred sodišči in tako naprej. Tu se mi zdi, da je v bistvu dober izgovor za njih. Ne bom rekel, da je prepričljiv, ampak za nas je da pač je ta družba res posiljevana z to idejo, da nas ogroža tale zunanjost. In da moramo imeti ta red, ta kodeks, ki ga vsi berejo do amena, ki je popolnoma fiktivna zadeva za njih, da jih mogoče držiti ravno toliko. Spet ni fiktivna, jaz pa mislim, da ne. Ves čas se kaže, da tudi Tim Robbins kot župan se sklicuje na kodeks, tudi razmišlja, tudi govori. Je priročnik za njega, kako mora ustrezati. Ja, zato ker on je birokrat. Ja, sej. Ampak kje se ta razlika, mislim, ful me moti, ker ni jasna ta meja med kje je birokracija, samo fake birokracija, kje je birokracija res birokracija in kako deluje znotraj tega, znotraj država. Oni ljudje kamerami so ves čas v uni sobi s kamerami. Skratka, ne hodijo ven. Kje spijo, kako živijo. Mislim, kako noben ne pove, jaz sem pa v sobi s kamerami. Se ne pove, oni so hišniki. Mislim, ubili bi te, če bi to povedal. Spet ubili bi te. A little tumble down the stairs. Ja, ubili bi te, to je ful očitno. To ne moreš ti tega skrivati. Se pravi, spet ni tajna policija, ampak je vojska. Ni te stvari ne delujejo tako. Aljoša, mislim, da se ti hišica skrat ne drži tako dobro. Gleda, mislim, spet oprosti, ker bom začel s Tretjim rajhom, ampak dajmo še enkrat. Ampak tudi v Tretjem rajhu so bili koncentracijska taborišča so bila skrita. Ljudje niso načeloma niso vedeli, seveda so vsi vedeli. Tukaj imaš pa The Mines, ki so dosti skrita. Ja, The Mines so dober primer tega in so v redu, ker tako mora ta stvar delovati. Stvar mora biti prikrita zato, da je, če hoče ostati prikrita. Tle noter pa vsi vejo vse, hkrati je pa vse skrito.
to je totalno pač Zelo malo število, glede 10,000 ljudi je. Oni sobici, tistih janitorjev, ki gledajo zaslone, je kaj 10, 15, 20 mogoče. Ne? Ja. To je zelo malo ljudi, ki jih moraš imeti pod kontrolo. Pa ne pozabiti, da vsak doma v kopalnici kamero. Ja. Tako da oni so tudi pod nadzorom. Ja, ampak če Juliet Nichols ve, kje kamere niso, potem najboljše ljudje, ki gledajo kamere, vejo, kje kamere niso. Ja, ne, kako ona zve? Ne zve, saj to je tisto, ne ve, kje so kamere. Kako ona zve, da je pod nadzorom? Ona zve zato, ker je pač, rečemo, en upornik. Ravno toliko časa si vzel pa našo relikvi, ki mu je razodeno neko določen del resnice. In ona je potem skužila sama, potem večina folka tega nima, zato pa je nadzor nad relikvarijem in nad vsemi temi artefakti. To so relikti. Pardon. Niso svete, saj ne še. 5 figurice en dan bojo, ampak... ne, to, kar mislim, da si ti hotel izpostaviti, je, zakaj oni ljudje, ki gledajo cel dan monitorje, se naj izognejo nadzoru, če točno vejo, kje so kamere. Recimo. Če bi ti cel dan gledal kamere, a bi se ti dalo. Ali pa mogoče je pa to, da dobijo perkse v smislu več hrane ali pa zanositev. Ne vemo, mora je, da je tu toliko praznine, da lahko zdaj karkoli inštaliram. Jaz mislim, da si zelo dober primer predstavil. Mislim pa, da je tudi ok plausible, kaj oni naredijo v seriji. To, kar mi dvoji z Igorom mogoče tukaj malo bolj zagovarjamo. Popolnoma te razumem, ampak mislim, da se da ovinkariti. Ne vem, pač mene moti. Ja, tebe. Predvsem iz tega vidika, zato ker vidim, da se tudi veliko ostalih stvari za lase privlečenih in mislim, da tudi tukaj nimajo dobre razlage in dobre logike. Zelo preprosto iz tega vidika. Veš, ker to so, mislim, ko imaš ti prizor, ko nekdo, kar me res razbesni, ker vidi, da ni 5 minut premisleka o posameznih idejah, ki jih imamo v seriji, je, ko nekdo priredijo tek po stopnicah, vsa publika strmi v stopnice, gleda ljudi, ki tečejo, potem pa ne opazijo, kako nekdo visi stopnišča, ki ga hoče nekdo ubiti. Sredi fucking belega dne, da ne omenjam, da ni nikjer... Beli dan. Ja, da ne omenjam, da ni nikjer rečeno, da so oni morali biti zvečer znotraj v stanovanj. Kako da ni nobenega nočnega življenja? Kako ti lahko nekoga stopnišča vrže sredi noči, zato ker kao vsi spijo? Ma dej, lepo te prosim. 10,000 ljudi prav vsi spijo in noben te ne bo videl, ko boš ti nekoga vrgel štenk dol. To so, mislim, take stvari so popolnoma nepremišljene, in mene pač to razbesni. Nobene logike ni v tem in potem preprosto mi vsa stvar logično totalno razpade. Okay. In to je tisto pač, kar je meni noter. Okay. Tukaj to me je pa res, mi je bilo bedasto. Tam ena punčka nenadoma zagleda njo, kako visi dol in spet ta problem te serije, ki skuša neke te cliffhangerje, tu dobesedno, ki skuša te cliffhangerje na vsake toliko cajta, da te pač pograbi in vodi dalje, hkrati pa ti od začetka veš, da je neki zunanjost narobe, veš, da samo ne veš princip česa, mislim, malo je boring, no. Mene to preprosto moti, zato ker pač vse te stvari smo že videli, ne. Videli smo to v Falloutu in ti zdaj... Prva sezona je bila pred Falloutom. Ja, no. Okay. Ja, sure. Ampak mislim, istočasno tudi Fallout je pač igra že prej zunaj, ne. Sure. Skratka, ni da je to neka blazno domišljena ideja. Zakaj toliko nekega ustrajanja na tem, da bomo furali neko akcijo in neke zaplete, ki ne vodijo nikamor? Jaz mislim, da bi mogli precej pospešiti, posebej druga sezona je res pokazala to, da že zdavnaj bi mi mogli biti, ne vem, precej dlje kot smo. In tudi v drugi sezoni je veliko ukvarjala z tem izvorom tega gospoda Sola, ki pač na koncu kaj z njim, ne vem. Nič nek pamški je. Ja. Razen, da seveda s tem utemelijo to, da se on polkar na koncu spomni nečesa. Tam je pa neki moram narediti. Jesus freaking Christ, no. Ok, meni je bilo tudi malo za lase prevlečeno, mislim, da obrazlaga na papiru deluje dobro, da pač je toliko bil traumatiziran nad obojem svojega očeta pred njegovimi očmi, čeprav je bil za vrati tega Volta, da nikoli ni več stopil nazaj v svojo sobo ali pa učilnico ali kakorkoli, da je potlačil potem to dol. Tako, ajde, to nekako kupim, čeprav, veš, zakaj pa oni trije potem tistim pamžino, vejo, da je on tle, da prežijo on pa niti ne omeni, da so tam. Se strinjam, kar se tiče tega zapleta,
stopnice, pa to se čist podpišem s tabo. Okrog nadzora, zakaj to ne bi moglo funkcionirati, jaz mislim, da imamo malo morje primerov, kjer to v zgodovini je funkcioniralo na podoben način. Ne bom Tretji rajh izpostavil, imaš druge primere, ki so isto prepričljivi. Tako da ja, tu se strinjam s tabo, popolnoma. No, dobro. Vsaj nekje sem dobil točko. Komod s tabo najdem neko skupno presečišče. Kaj smo še pozabili? A smo še kaj pozabili omeniti, če kaj je bilo tako nujnega, kar moramo nagovoriti? Tukaj vem, da nekdo se hteo o Ballardovi stolpnici pogovoriti. To je, mislim, da Igor napisuje. Zakaj? Čista stratifikacija, gornje nadstropja živijo boljš kot spodnja itd. S tem, da tam je čist druge fokus, ker imaš pač ljudi, ki probajo gor priti ali dol potisniti druge in je ful bolj stvar omejenih resursov. Tukaj pa so omejeni resursi, ampak jih je za vse dovolj. Mislim, je še vedno, če bom jaz dobil več, bojo oni stradali, ampak znamo najti, imamo dovolj vsega, da noben ne bo stradal in bomo prišli skozi tak, da noben ne bo stradal. Kar pri Ballardu je pa glih obraten point, nekdo mora stradati in nekdo mora ubijati. Pri Ballardovi knjigi, ki sem jo prebral, mislim, da leto pa pol nazaj, 2, je edini problem, da imajo izhod ven, ampak noben ne gre ven, zato ker pač se vsi nekako degradirajo v tele, rečemo, kaste. To je kot neka samoizbira, ne, bila. In je bolj konceptualna ideja, kaj bi se zgodilo tako naprej. Ne? Ampak potem se kar sami razdelijo na resurse. Noben ne želi ven iti, zato ker pač se mi zdi, da oni ne želijo povedati, kaj se dogaja znotraj same stolpnice, pa to nasilje se porodi, ker pač Ballardova ideja je, da slejko prej bi tako vse razpadlo na razrede in je to razredna kritika, pa tako naprej. Kar to je edina podobnost. Ni pa nobene te... Ballard nima pa nobene potem podobnosti z solidarnostjo, ki pa jo silo skuša nekako upeljati. To je dosti bolj socialistična družba. In mislim, da... ampak ne moreš reči, da ni čist sporednic v vertikalni... Ne, to se strinjam, ta hierarhija, kasni sistem, to je to. To je to, kar sem hotel izpostaviti. Jaz sicer nisem bral knjige, sem pa gledal film, ki je zelo dolgočasen. Se knjiga je zanimivo čtivo, ker nekako folk tam razpade na svoje neke osnovne nagone, posiljuje se, ubija se, samo za šalo. Ali kva. Mislim, grozna stvar je, ki se dogaja. Po drugi strani pa oni niso odrezani od nobene resnice. Ne? Oni so pač enostavno s časoma propade kot družba, ker se pač, kot tako Aljoša je rekel, kot da bi se tle nek otok spostavil, ne? Pa se bi rekli, mi smo izolirani, kljub temu, da hodijo ven v službe, pa se pol vračajo, pol se pa začne cel propad s tem, da si eni parkirišča kradejo, se mečejo smeti ven na parkirišče in tako naprej. Kar huda zadeva, priporočam knjigo vsakemu. Sporednica pa je, kar mi je zanimivo, da v bistvu zraven te vertikale je pa, ni sporednica, skratka kontrast je, da pač ta solidarnost, ki pa je v silu, je zelo zanimiva zadeva v tem, kako ameriški produkt skuša nagovarjati, rečemo, nek sindikat ali pa kako smo vsi soodvisni, hkrati pa kao želje po resnici ali pa boljši obravnavi ali pa kakorkoli tukaj prihaja od spodaj navzgor, kar je za ameriški medij predvsej zanimiva pa skoraj da že radikalna zadeva. Ne, je pa logično, mislim, vsaka družba potrebuje ideologijo. Tukaj je pač ti to pokaže, da tudi v postapokaliptičnem svetu, kljub temu, da je tam, 10 neki ljudi, tavžent, ki bi si človek pričakoval, da lahko živijo v nekem hipijski komuni, ne vem kaj, potrebuje ideologijo in hierarhijo, da funkcionira. In tudi tukaj to zelo, zelo dobro vidimo. In vsaka ideologija potencialno je načeloma narejena na tom, da nekdo nekaj ve neko resnico, ki je nekdo drug ne. In tle je recimo pri taki fizični zgradbi te hierarhije, ki je pač fizično podobljena s tem, da so nižji sloj spodaj, da je produkcija spodaj, zgoraj pa birokratski in vladni aparat, je pač zelo zanimivo, ker seveda, če bi jih oni odrezali od resursov, oni zgoraj umrejo. Tukaj je pač tako dobesedno veliko potovanja od koruze do kokice zgoraj, ker pač morajo to še prepeljati, še posebej, ker nekih stvari nimajo. Recimo nimajo, kaj že, ne smejo imeti dvigal ali kaj že je. Dvigal ni, ker ni prostora v tej betonski strukturi, kar se mi zdi Ne, pa tudi za družbeno mobilnost in vse skupaj. Mene bolj to zanima, kar bo mogoče. Upam, da se bo naprej nekaj malo pokazalo, kako je v bistvu do tega sploh prišlo, kar smo dobili čisto v post-credits ali pred-credit sceni,
kjer se kongresnik in novinarka pogovarjata v predapokaliptičnem času. Sedanjosti, kot se temu reče. Ne vem, če je, recimo da je. Torej, Kvarnik, whatever. Ona omeni Dirty Bomb, on zagrabi revijo, ki je tam kot rdeči artefakt označena v silu, ona ima pa pri sebi pes figuro, ki je tudi del zgodbe noter. Kaj se zgodi, kako se zgodi, malo sem sicer si spoilal iz knjig, ker sem poslušal ene zadeve, ampak ja, dejansko svet je šel pa eno kongresnik se tudi opogumi in sproži program, da se naredijo silosi. Vemo tudi iz produkcije, pa kako se ti ljudje pogovarjajo, da to je nek ameriški kontinent, ne vemo, kaj se druge po svetu dogaja. Ampak prav to, ta edina glavna zagonetka, ki še mene zanima, je torej, če je nekdo nad šerifom, oziroma županom, IT-evcem, kdo ali zakaj jih ima še vedno pod nadzorom. A je vse zgolj podrejeno preživetju ali ničemu večjemu. Ker v bistvu tamle zgrozi jih, da se lahko silo ukine z nekim mehanizmom, oziroma kako je že bilo rečeno v seriji? Neki protokol. Ja, neki protokol, ja. Se nima veze, rečemo temu. Kaj je to? Mislim, tukaj po klasični TV premisi delajo čisto kaj skrivnostnico naprej, kljub temu, da bi lahko v drugi sezoni bolj še to reševali. Jaz bi komentiral najprej eno, kot si ti rekel, zakaj oni ne živijo v hipijski komuni. Kot je vsaka študija resna hipijskih komun pokazala, imajo isto hierarhijo in isto ljudi, ki morajo delati in ljudi, ki ne delajo in tak dalje. In ponavadi so ne glede na vso proslavljeno enakopravnost ženske tiste, ki morajo vse delati. Ker so kult. Drugače pa, ja, tale konec mi je bil zelo zanimiv in tudi nakaže, da mogoče ni toliko časa minilo od takrat, ko se je to zgodilo. To si ti potegnil iz tega, da ni toliko časa. Zakaj? Ker je 5 figurica dobro ohranjena. To vsekakor. Ne, mislim, da ime te novinarke se je pojavilo in to, da bi zdaj bilo več generacij in bi njeno ime, nekdo ga je omenil v silosu. In da bi se to ime ohranilo toliko časa, se mi zdi nenavadno. Meni se pa ne zdi to tako za lase prevlečeno, kako neke ostanki sveta izpred so zapisani nekje. Ne? Mislim, da tukaj se da spodbijati to teorijo, da ni toliko časa preteklo, so ti palimpsestni zapisi prejšnjih uporov v kleti ali kjer je ogromno napisano. Vsaj eni 3 so bili, če se ne motim, ne omenjeno. Še več, mislim, da. Tudi pred zadnjim naskokom, na koncu sezone se podpišajo trenutni vodje tega upora. Se mi zdi, da v bistvu je ogromno tlene zgodovine, ne napisane zgodovine. Samo vseeno mislim, da ni potrebno tu več stoletij. Ja, ampak mislim, da nekdo meni, da je ne vem 20, ne vem koliko let je upor. Da je prav ciklično. Ampak še vedno smo pol znotraj generacije pa pol in ne... No, gledaj, se bomo videli. Drugače pa, mene je ta del sicer res, da je zelo spominjal na Fallout. V Falloutu se začne v resnici sporedna zgodba, imamo od prej in pol. Tukaj noter je pa zdaj cela prva sezona nič, druga sezona pa samo en del na koncu, ki je sicer, mislim, da, če sem jaz te prav razumel, bo seveda v 3. sezoni to razširjeno, skratka bomo videli več tega dogajanja naprej. Če sem vesel, ker je Jessica Henwick, ki je pač one of my favorites. In je zdaj že dolgo je nismo nikjer videli, tako da se mi zdi zelo fajn. Skratka, pričakujemo v 3. sezoni kaj? Da bojo raziskovali dalje, da bojo ugotovili, kdaj je to umetna inteligenca, oziroma Igor verjame, da je čarovnik iz Oza zadaj. Ne vem. Mislim, zanima me, povedano je, upam, da ne bom zdaj... A ni res, da enkrat omenijo čarovnika iz Oza, notar se sem en zdel? A se zdaj imam jaz to, zato ker ga Igor omenil? Ja, to zdaj ne vem. Malo nama je zastrupo ta vodnjak. Ja, vem, da je on omenja 20,000 mil pod morjem, ne tist vem. Ja. Mene zanima v bistvu, torej v tem... Vidimo na koncu prve sezone več silov je, potem v drugi sezoni pove Tim Robbins, da je Tim Robbins pove, da je 50 silov. Bernard, plus 1, meni se zdi to zanimiva konotacija z ZDA plus Washingtonom. Pa tudi,
čakaj, a je v Falloutu tako, da je eden je pa executive silo, ne? Ja, ta bi naj bil potem tam, kamor tega Kyla odpelje v Las Vegas, če se ne motim. Tako. In tudi tukaj jaz sem imel feeling, da je eden plus mišljeno, da je pač eden. Mogoče to na Havajih, kjer so Mark Zuckerberg in ostali. Ali pa je to od tam, odkud prihaja ta AI glas, torej čarovnik. Čarovnik iz Oza. Ne? Ja, to me zanima, kako bojo razširili, a si bojo upali ven, a bo zdaj mogoče, ker mislim, da tudi župan sam je doumel nekaj, da nima popolnega nadzora in zdaj, če mu prednjači preživetje sila, ne? Pravilno sem rekel. Potem se mogoče lahko z Juliet poveže, mogoče je tu neka varianta, da skupaj nastopijo, pa da vseeno ohranijo preživetje tega sila, pa mogoče obelodanjo določen del resnice, pa vidijo, kako se da pogovarjati z drugimi, ker ona bo znala povedati, ne, da še je bla bla. To me zanima, a bi se dalo to razširiti na ven, pa brez, da bi bilo tako drobljena zgodba, no? Da bi bilo bolj povezano, da bi strukturno bilo bolj premišljeno. Jaz mislim, da strukturno bo bolj razdeljeno, kar bomo spremljali po mojem dogajanje v sedanjosti ali bližnji prihodnosti, kako pač hočeš. In to, kar se tam dogaja in sproti, ko se bojo tam odvijale stvari, bojo oni odkrivali, kaj je bilo za nazaj pomembno in na koncu bo nekaj glih takega, kaj bo tu povezano. Mislim, da to je pač dobra zgradba zgodbe. Ampak jaz tudi mislim, da bi bilo najbolj smiselno, pa mene bi mogoče zanimalo najbolj, da oni skupaj stopijo in probajo razrešiti skrivnost celega silosa, brez da je znotraj njih nek konflikt z izjemo čarovnika iz Oza, rečemo temu. Je pa zanimivo, na katero stran se bo Common z svojimi igralskimi sposobnostmi postavil, ne? Mogoče bo za repu. Mogoče na stran kvalitete. Jaz sem hotel še eno stvar komentirati, preden zaključimo tole zgodbo. Ful mi je pa vedno zabavna, v vseh teh antiutopičnih družbah je ta vera liberalna vera v moč literature, da je treba literaturo prepovedati, ker drugače bojo ljudje se spraševali v svetu, radovedni bojo, ne vem karkoli, pač ne bojo hoteli družbe nadzora, ker jaz se bojim, da to ni res, ampak mislim, pustiš ljudem Agato Kristi, pa bojo še vedno naprej čisto zadovoljni. Recimo, čeprav 20 mil pod morjem mi je nevarno, ker pove, da je morje. Jaz bi oponiral temu. No? Mislim, da je literatura do določene mere omogočena, celo dramaturgija. Oni v bistvu prizarjajo prejšnji upor z nekimi lutkami in tako naprej. Je pa ikonoklazem prisoten, ne? Da v bistvu podobe so najbolj navarne. Ker samo ena fotka narave z drevesi ali pa ptiči, kakorkoli, naredi celo štalo. Ne? Ker tale opor na koncu se razdeli na dva dela. Tisti, ki želijo absolutno resnico in jih samo ena podoba tistega človeka, ki je bil ustreljen, onem grešni kozu, no? Ga to vleče naprej, medtem ko ostali želijo imeti samo, kdo nas nadzoruje, ne pa fentati sila. Naprimer, to mi je zelo zanimivo. No? Res je, čeprav tudi če bi ti celo življenje živel noter, pa videl fotko gozda, ne vem, če bi vedel, kaj to je. Tu je pa povezava na Cloud Atlas, kjer imaš v eni od zgodb tele klone, ki živijo v neki McDonald's restauraciji in služijo tam. To je dobra utopija. Luigi, come back. In ena od njih najde otroško zbirko pravljic in verjame, da je tak zunaj. In da pač bo šla ven in bo tam našla mati in pač te srne in palčke in what not. Bambi. In to se mi zdi zelo dobra povezava, kako tak v bistvu te pravljice so v neki taki družbi delujejo lahko realistično, ker nimaš tega frame of reference. Ja. Jaz sem mislim, po črto bi lahko potegnil pa rekel, da osvobojena domišljija je najbolj navarna stvar za družbo nadzora. Zanimivo, slikar je to rekel. Zato pa pač noter dovoljujejo, da igrajo Romeo in Julijo, ker to pač rom-komi so pa vedno najbolj... kako bi temu rekel, v skladu. Pa oni dve družini lahko razdeliš, veš, kao oni so zgornji, oni so pa ta spodnji. Eni so judiciari, drugi pa šerifi. Zdaj, vprašanje poslušalcev tokrat nismo imeli, ima pa Hand of the Queen mnenje, da je druga sezona se mu zdi precej slabša od prve, vleče se mi ko Jara kača, zelo lepa metafora, naša ljuba je glavna protagonistka, je praktično, kjer sem pa zdaj imam ostanek,
Ves čas na istem, tudi dogajanje v prvem silosu je tako mukotrpno. Mi je pa všeč ta mehanska mizanscena, človeka kar strah, da bi staknil tetanus, tukaj je bil ta tetanus. Pa J-Lo je napisal, se tudi meni zdi, da gre zelo počasi, ampak narejeno pa vrhunsko. Vse občutek rahlega razpada temačnosti, po drugi strani pa vseeno neke mašine, kar še delajo po letih zanemarjanja, te okužbe bi vseeno mogle biti malo bolj resne in tako dalje. Ja, glej, mašine delajo zato, ker je to dobra stara komunistična tehnika. Itak. Trojna. Itak. Je pa zanimivo, da v tem post-covidnem času ljudje obsesirajo z okužbami. Ja, to je precej zanimivo. Ja. Pol pa nosi masko. Ja, ali pa nauči se delati svoj lasten penicilin. Super, skratka, veselimo se 3. sezone Silosa, mislim, da bi morala biti še letos, konc leta. A si ti tudi? Ja, pa mislim, gledal ga bom, kaj naj zdaj sem pogledal 2 sezone. Aljoša ne rabi dosti, da gleda do konca. Tiho. In smo v kaj smo gledali? Totalitarno. Ja, jaz pa tle nič ne skrivam, vse je očitno. Vse je na površju pri njemu. Šef. To je ta 4. rajh. O moj bog. Jaz pa Elon. Ja, voler, komisar. Kaj smo gledali, brali, špilali, poslušali smo zdaj in na vrsti je Igor, ki je pogledal nekaj, kar si jaz že zelo dolgo želim, ampak to ni Wolfman, ampak... The Order. In je v redu. Ja, ful je v redu. Meni je povsem fascinantno, da je Avstralec šel snemati film o neonacih v ZDA in da v glavni vlogi 2 Angleža, Juda Lawya, ki je pač policaj oziroma FBI-ovc, pa Nicholasa Holta, ki je šef te frakcije White Power. In ropajo banke zato, da zbirajo denar za revolucijo. Zelo dobro posneto, mogoče pač ta Justin Kurzel ima malo težave s tempom občasno, ampak vredno narejeno in odlično odigrano. In pač jebeš nacije in rabimo več ljudi, kot je tale protagonist, da jih zjebejo. Skratka, predzgodba nove administracije, praviš. Okay, ja, ne, tem ne uspe, ne, obvisli, ker to je po resničnih dogodkih posneto. Valjda, vsi naciji so po resničnih dogodkih. Oh, Jesus. Super, tega moram tudi jaz, ga že imam dolg, da ga pogledam, ker vsi zelo hvalijo. No, ja, zelo dober thriller, ja. Okay. Potem pa sem pogledal Wolfmana in je zanimiv film mi. Predvsem na tej metaforični ravni, kjer se ful ukvarja s temi generacijskimi travmami in z tem, da je ta horror element ni nič, kaj da bi bil seksi ali pa exciting, ampak je zelo pač, dajmo si žile rezati. Samo še poročiti bi se mogel z materjo, pa bi bil ojde. Mati je zginila že na začetku, mrtva je tako da. Ne, vse v bistvu je vidi se, da je, kar je pač tudi pač scenarist in režiser povedal, da je to napisal sred COVID-a, ko je bil v resni paniki, kaj se nam dogaja, kaj če bomo vsi umrli, in pač tudi ta družina zaprta noter, je nekaj, kar je on takrat, oziroma in so scenaristka, njegova žena, takrat doživljala, vsi ostali smo tudi to doživljali in pol te okužba se loteva in tako dalje. Tako da je dost bliže enemu takemu narativu, kot pa temu polne lune in vsega tega. Pa še potem gre v to, da v bistvu ima malo Bigfootish elementov, ne? To z navezavo na legende Native Americans in tako dalje. Selce v Oregonu, ja. Meni se je zdelo zanimivo. Ni pa to zdaj film, ki ga bi še 4-krat šel gledati ali karkoli. Transformacija je čist ok v kvazi vokodlaka ali karkoli ta pošast pač je. Tudi meni se je to zdelo zanimivo. Nisem pa čekiral, več čas me tako v glavi mi utripa neki, da se je tudi v X-Filesih, ko je bil vokodlak, dogaja v Oregonu. In moram to... Tam se vse dogaja v Washingtonu. Kar je šuma, ali kaj? Ja. Oni so snemali v Vancouveru in isto zgleda pol pač, ja. Fucking Kanada. Ja. Kaj si še pogledal, Igor? Začel sem gledati serijo High Potential, zaenkrat sta 2 epizodi. Na Disney Plus je, ful priporočam, kot sem dal tudi na Discordu. Basically je zelo podobno Poker Face, ki smo ga delali v 170 epizodi, ne vem točno, jaz nekaj, to tam napisal. Ena številka pač.
S tem, da je tu v glavni vlogi Caitlin Olsen, ki je čistilka. In ko puca policijsko postajo in poleg posluša muziko, raztrese case file in potem mora zložiti nazaj skupaj in sproti razreši zadeve in jim na tablo napiše, kdo je žrtev in ne morilec itd. In potem je oni aretirajo naslednji dan, ker what the fuck, in jim ona pove, zakaj je to naredila. In sicer ona je high potential, jaz mislim, da ima veze z high, ker je zadeta, ampak sploh ne. Ona je v redu, Igor, Ki je refer joke. samo ti, ampak ja. Ja. ona ima full high IQ, če verjameš v IQ, in je full pametna, fotografski spomin in whatnot, in zaradi tega težko funkcionira normalno v družbi in zaradi tega ima, mislim, je pač samo čistilka lahko in ne more resnih jobov dobiti, ampak potem jo policaji ne radi, ampak vseeno pač priključijo, da jim pomaga razreševati umore in poteka na malo podoben način kot pri Poker Face, da pač ona ve stvari, ki so čisti, ne? In pove vse in je zabavno. Ni tako dobro kot Poker Face, ful je enih luknj, ampak je pa zabavno. Pa Caitlin Olsen, ne glede na to, da je zlikana, kot da je stara 22, v redu igra. Dobro. Potem sem prebral Pohorsko transverzalo in še berem Estonijo, ker bom imel intervju z Augustom Demšarjem. In moram reči, da potem, kaj sem bral prvi dve, tisto ni bilo posebej dobro. To pa je zelo v redu se bere. Imam pa malo problem s tem, da v Pohorski transverzali je kar naenkrat 6 detektivov in tek, come on. Čist se zgubiš med njimi, noben ne izstopa več, razen da je tale Vrenko je malo Obi-Wan Kenobi Force, on čuti stvari in vsi ostali so pa nobenih resnih zasebnih življenj nima več, mogoče pri enemu samo omenja, da ga žena vara in imaš malo narativa s tem. Vrenkovo tole mojco, ja, ona pač malo zamahne z roko vsake toliko. Na Pohorju noben nima resnih zasebnih življenj. Imajo samo smešna zasebna življenja. Se ne dogaja na Pohorju, v Mariboru se dogaja. Tam pa še toliko bolj. Na Pohorju samo mrtvi. Ja. Tam so trupla. Zmeraj. Ja. No, je pa v redu zgrajen misterij, čisti napeljuje v eno stran, pa pol v drugo stran, pa pol je nekaj četrtega, v redu je narejeno. Skratka, veselimo se serije, ker ti to, ker si bral Pohorska transverzalo, si bral zato, ker zdaj v februarju pride tretja sezona, ki bo po tej knjigi. Po tej knjigi, ja. In samo po tej, ne, če sem jaz prav razumel. Ja, se je ful debela knjiga. No, potem sem še začel brati Estonijo, ki je pa zanimiva, ker čist nekaj drug narativ vpelje, ampak mislim, da gre pa malo overkill v tem, da je to tretja knjiga, ki se dogaja v vasi z 6 hišami, kjer je 200 ljudi že umrlo. Ja. Ampak ok. Končno. Ja. In na hitro še Apple Music Live je dal ven Bjork plato, skorno kopije, tudi na Apple TV-ju je posnete koncerta, na Musicu je. Okay. Super zadeva, ful poslušljiva, obviously. In nisem omenil med filmi, pa zdaj je Complete Unknown Original Motion Picture Soundtrack Timothy Chalamet zna 5. Igra ok. Videl na SNL-u, ja. Ja, scenarij je kliše od pač teh filmov, ampak muska pa v redu. Imel sem na primeri priložnost sedeti poleg Andreja Šifrerja, ki je začel pet vsake toliko spontano, ko je tok prevzel film. Tako da vsi ti boomerji bojo čisto navdušeni. Tudi moj oče je šel gledati in je bil čisto točno tak, je bilo. Spomni, kak je bilo v New Yorku. Mislim, Robbie Williams je bil opica, to smo vsi vedeli, ampak no, tako da je ok film, ki gre skozi vse klišeje music biopika, pa nobenega konflikta ni noter, ker Bob Dylan pa ni imel konfliktov. Ja, je imel. Razen svojimi poslušalci. Dobro, to imamo vsi. Pa za svojim imenom. Ja. No, tako da v redu, ja, Timothy Chalamet je v redu v filmu in to. Ed Norton je še boljši. To pa moram reči, Ed Norton je krasen v tem filmu, zelo subtilna vloga, ful dobro igra banjo, vse to. Ja. Okay. Mito? Jaz sem pogledal ponovno Vrzi mamo z vlaka, zabavna zadeva, priporočam, če folk mogoče po nekem groznem slučaju ne veste, kaj je v literaturi motiv ali pa v kriminalki, ker je zelo jasno napisano. Ja, The Night Was Moist ali Humid ali whatever, dober joke. Potem pogledal sem Twisters, lahko ga najdete na
Maxu, to nadaljevanje Twisterja iz 90-ih. In sem pač razočaran, pač še enkrat se pokaže, da seksi ljudje ne znajo narediti pogovor o vremenu seksi, tako da to. Pogledal sem Konklave, čisto super zadeva, štekam zakaj na vseh teh seznamih, moram pa reči, da me ni nekako prepričal z baš ne vem kako globino ali pa zapletom ali pa končnim razodetjem ali razkritjem, no, kakorkoli boš vzel, ker mi pač ni preveč mar za te škofe. Če o Vatikanu pa je razodetje. Ja, je razodetje, recimo. Ja, poglej, kako je cerkev fina in fajn. Mislim, meni je tako logično bilo vse skupaj v smislu, kako bi se moglo obnašati teh določenih razodetij, da mi je bilo tle tako, zakaj ste vi vsi v taki paniki, zakaj je to na koncu tako grozna stvar. Razumem, da je to za zgodbo neki, ampak na koncu ste se bockali liberali pa konzervativci, tam vedeli ste, kdo kaj koga glasuje in je tako malo klišejsko, liki so malo pretirani, ampak ravno prav, da ti je ok zagledati. Pa zaplet v smislu tega krimiča, ne, je tudi ok. Ni pa baš, ne vem, neki. Veš kaj, jaz sem res več čas mislil, da je ta Rafe, ali kaj že je, da on več čas to nastavlja in vleče v zadoj in sem mislil, super, na koncu bo reveal, kako on zlobec vse zrihto tega pripeljal in da bo on papež, ampak pa sem bil pa tako, ok, ne, vse to je bilo na ključje. What the fuck? Res božja previdnost. Ja, precej. Tako da to, mislim, vsekakor vse 3 filme priporočam, pogledajte si jih. Sem pa pogledal eno The Leftovers, za katero pa mislim, da je ena najboljših stvari posnetih na TV-u. Je psihološka drama, ki se dotično loteva problema, rečemo temu, da je nadnaravni fenomen, ki povzroči, da zgine 2% celotnega prebivalstva na Zemlji. Eni to tretirajo kot versko vprašanje ali pa verski dogodek, drugi ateistično pa bolj kot samo veliki vprašaj, kaj se zgodi. Ampak to niti ni pomembno. Pomembno je, kako se ti ljudje s tem mankom v življenju ukvarjajo. In v 3 sezonah je to, mislim, da zelo prepričljivo, poglobljeno, predvsem pa vrhunsko odigrano pa napisana zadeva. Tako da jo toplo priporočam vsem. Ni najbolj vedra stvar, je pa zelo kvalitetna stvar. Mislim, da je to po knjigi narejeno, ampak je samo 1. sezona. Ja. Drugo pa 3. so si pa dejansko uspeli nadaljevati zgodbo in to je eden redkih primerov, kjer nekaj takega so odneslo. Plus, če jaz prav razumem, moraš pogledati zdaj še original, ker original je pa francoska serija in je baje še boljša. Ok. To sem, kolikor jaz razumem, je tudi knjiga, a ni to francoski roman in so najprej posneli francosko serijo, pa je zanimivo. Angleška, mislim, da je nekaj takega. Ja. Les Revenants, se pravi The Returned, poiščim, sem ne vem, če je na kakšnem. Na kakšnem streamer, ampak ja, to imam tudi jaz že več let na seznamu, ampak še nisem prišel. Ne, super, izjemna zadeva, res priporočam. Ja, jaz sem bil v kinu, poleg Vokodlaka sem pogledal, pa Tako lep dan je bil, se pravi slovensko, to grozljivko. Ne vem, produkcija se mi zdela zelo fajn, igra je zelo fajn, pač ta trio glavni teh žensk, ki so v tem vikendu, je dobra igra, tudi ta drama med njimi se mi zdela fajn, ampak ko pridejo grozljivkasti elementi, je pač tako, vidi se, da režiser ni bil all in, da vsi se malo bojijo tega žanra in potem je pač neki vmes film obstoji in žal zgubi tisti momentum, ki bi ga mogel imeti in tudi ta neka, ker je to kao neki hillbilly slasher, ta fora, da pač urbani ljudje pridejo na podeželje, ker so vsi ljudje malo incestuozni, režeči se manijaki. Ne deluje tako dober, če so hoteli povedati, da so Ljubljančani malo histerični, ker oni so res manijaki, pač ne vem, kaj ne rečem. Še una gluho nema punca je pač čist kar neki se meša, no, nasilna je, skratka. To je neka fobija zaprtih sosedskih ljubljanskih. Podeželci, nehite se obnašati, kot prasci, res. Pogledal sem na Disney Plusu, imate serijo Rivals, za tiste, ki mogoče ta ni toliko žanrska, je drama o 2 ljudeh, ki se res ne marata, enega od njih igra David Tennant, ima pa on David Tennant televizijo in naroči si nekega škotskega voditelja, ki ima ful uspešno oddajo, s katerim se potem skrega in vse zaplet potem, skratka, oni hočejo ustanoviti novo televizijo. In je ena taka, dogaja se konec 80-ih, serija je posneta po seriji romanov in je taka tipična angleška
ta podeželje, kjer so ljudje imajo neke mračne skrivnosti, vsi seksajo za vsemi, vsi se varajo, vsakega ogromno seksa, to je v tej seriji res ogromno seksa in zelo dobre igre in jaz sem se zelo zabaval, no tudi humor je zelo na mestu, pa pač David Tennant je fan, je pa res že star. V tem seriji se vidi, da je res že star. Malo se ga postaral, ampak drugače je res star. Ja, ok, Prebral sem kar nekaj zadev in to, kad bom naštel leposlovne stvari, ki sem jih bral, naslednjič pa strokovne. Prebral sem Roberta Galbraitha Nemirna kri in potem pogledal tudi serijo. Jaz mislim, da je kakorkoli ne maram J.K. Rowling, moram priznati, da je vseeno izjemna pisateljica in Nemirna kri mislim, da mi je bila do zdaj najbolj všeč v seriji, tudi prevod Tine Stanek bom pohvalil in mladinsko knjigo, še posebej zaradi tega, ker pri naslednji knjigi Morilec s križem, ki je šla pri učilih in sicer v prevodu Janeza Lavtižarja, ki je čisto ok, ampak na kakšnih ključnih mestih, kjer bi mogel biti humor v dialogih, pač vidi se, da je vseeno ni dober, da mogoče bi marlo kakšen urednik pameten še tole lahko poglancal in predvsem po prvi knjigi, ki sem jo prebral Chrisu Carterju, ne razumem njegovega fenomena pri nas, ker to je pop psihologija, pa bi tip moral biti nek psiholog, slabše od vsakega dela Criminal Minds v prvih nekih sezonah, ne vem, zaplet tako očitno nastavljen, da si tako, ok, zakaj si mi to zdaj povedal? Ja, ker je nekaj pomembno, ok, hvala. Mislim, tako, pa 4 liki so not, tako da kdo je morilc med njimi, je tako. Ja, tisti, ki ima znanje, ki ga ta morilec kaže. Super, to me spomni, da vrzi mamo z vlaka, kjer Danny DeVito lik v tem writers workshopu, da krimič not pa ga vpraša učitla, Billy Crystal, zakaj vam ni bila všeč moja zgodba, če si napisal krimič, pa samo 2 lika sta noter, pa en lik umre na prvi strani. Ja, nekaj takega prebral sem pa še 2 v angleščini, ker sem v Goodreadsih v krožku, ki bere horror, in smo brali v novembru We Used to Live Here Markusa Clivera, ki je zanimiv obrat na Hišo strahov. Skratka, gre za zgodbo Hiši strahov, ki je pač malo drugačna od običajno. Zelo so mi všeč ti neki objektivni začetki vsakega poglavja, kjer vidimo neke zapise s forumov, kjer ljudje preučujejo to hišo in opisujejo na zelo abstraktne, zlovešče načine, kaj se je nekaj dogajalo noter v preteklosti in zgradi eno zanimivo vzdušje, ki ga konec ne upraviči tok, boje pa dela serijo, mislim, da na Netflixu ali film, tako da skratka tole si preberite, pogledajte prej. V decembru smo pa oziroma ne, zdaj v januarju smo pa brali Williama Petera Blattyja in Eksorcista, eden mojih najljubših filmov vseh časov in tudi knjiga, zelo sem bil presenečen, ker je film zelo po knjigi, zelo se drži knjige, razen da meče dost stala ven, ker je veliko dialogov noter več in knjiga je še bolj več medicine, še več te psihologije in še manj tega nadnaravnega. Ves čas res knjiga spremlja ta fenomen kot nek medicinski fenomen in še lepo čist proti na koncu je vzeto kot ne, to je nadnaravno, zdaj pa nehimo fejka celo. Psiholog verjame, da je telepatija nekaj znanstveno dokazanega in da ni nič takega in skratka ne more dokazati, da je to. To so bile 70. Ja, to so bile 70. Ja. Skratka, ampak ja, zdelo se mi zelo fajn, je pa tako mal Blatty, ali ni hotel napisati grozljivke, ali pa ni znal napisati grozljivke, skratka, vzdušje, ki ga gradi, je pa zelo tako, predolga poglavja so, nič ne prekinja in potem, kar imamo po 3-4 dogodke grozljive, tako neprekinjeno. Opisuje, on gre domov, vstane, pride nazaj in spet neka groza in gre, pride nazaj in spet neka groza, sploh ne dati dihati. Tako da mal je nenavadno, pa ravno zaradi tega obožujem tudi to knjigo, tako kot sem film. In res, tukaj je pa res, veliko, da sta film in knjiga zelo na isti ravni. Edino knjigo se mogoče težje konzervativno bere, ker mislim, da je noter manj tega krivde na materi, češ, da ti si samo hranilka, ločila si se, ker tudi demon to odkrito nagovori in jo s tem muči in z tega pač imaš mal feelinga, da to je laž, ne? Da to je absolutno laž, s katero on hoče mučiti. In ni tako neko prikrita fabula. Se mi zdi, da tukaj noter je to dosti bolj, pa liki se mu niso posrečili. Tle so vsi liki so pametni in imajo te ful dobre dialoge, režij se notri, ful humorno, tako, ampak tako, lahko bi se pogovarjali
dva lika skozi, zato ker so vsi liki isti, vsi imajo isti smisel za humor in vse malo tako, ok, bleti, ljudje žal nismo. Mogoče se preveč druži. Ja, mogoče. Pa inšpektor, fucking amazing inšpektor, res. Prav pričakujem, da bi res nekdo naredil še enkrat novo adaptacijo tega in bi imel več inšpektorjev noter in ta del, ker je ful zanimiv, kako on pač od zunaj opazuje to in verjamem, da je šlo za umor in tako naprej. Okay. Mogoče pa bo zdaj Mike Figgis. Ta že dela Eksorcista zdaj. Točno je nekdo, tak je delal Flanagan dela. Flanagan, ja, tako točno. je. Čeprav ne vem, mislim, da ne vem, če dela po knjigi, ne vem, no, če dela po knjigi ali kar dela, ali je to nadaljevanje ali kakorkoli že, ampak spada v to franšizo. To pa ja. Zdaj za naslednjo knjigo sem pozabil, Kill Creek beremo, to je naslov, pozabil sem avtorja, skratka, če bi se nam pridružili v februarju, beremo Kill Creek. Ljudje in ljudi ne. Poslušali ste 206. epizodo podcasta, ki sliši na Mejo Bot. Podcasta za serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, ki ga gosti mreža Apparatus. Z vami smo bili Mito, #StarTrekGegič, Igor, opoluci to. Ja, Igor Stratifikacija Harp in Aljoša Iskalec resnice. Ne, četrti rajh. Ne. Komisar Rex. Tole epizodo smo znova posneli v našem glavnem štabu v kinogledališču Bežigrad, kjer je filmska izkušnja v središču, gledalec pa v vrelišču henganja, kulinarike in filmske izkušnje. Pridružite se nam. Če vam je bila današnja izkušnja všeč, spremljajte, delite in všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije in nam dajte tudi tam kakšno ceno. Priporočite ga v poslušanju IT-evcu, ko vas vpraša, ali ste poskusili sklopiti in spet sklopiti modem. In če vam spomin na preteklost nagaja, preprosto poiščite naše stare epizode in poslušajte vso modrost človeške civilizacije na enem mestu. Podcast Obot, relikt predapokaliptičnih časov. Ja, to drži, to vsako. Ja. Podcast najdete na Twitterju, Facebooku, Instagramu, Discordu, poslušate ga lahko na vseh odjemalnikih podcastov in na YouTubu. Pridružite se nam v klepetu vsem, kar je novega v žanru in na platnih, med platnicami na ekranih, o naših epizodah in življenju tam. Povejte nam, kje smo se zmotili, kakih butli smo. Tako, tudi to lahko. To je že mogoče. 206. epizoda. Jaz bom komentiral, kakšni butli si ti. Naslednja epizoda bo zunaj najbrž čez 2 tedna, tam okrog 11. februarja. O čem bomo govorili takrat, pa naj zaenkrat še ostane skrivnost. Hvala, ker ste nam naklonili svojo pozornost. Juliet Lives. Ja? Okay. Pa še res je.